počila, ne? In želimo dosti sreča. Ja. Posebno srečko tudi ne bi zjala Carmen Nanga. Damir, Damir je pežitak tako navajan tistih hišnih, hišnih disciplin. Zdaj bi še en aplavz. Grozdana. Ama, Grozdana tudi nona. Kaj jaz kaj zapiš nono? Ma ja. Ima voda bez aplavza, ker iz nije. Daj, daj. Ljubčka, ljubčka, ej, ljubčka! Dvakrat, dvakrat, ne trikrat. Da ne bo slučajno uvaščavala Jelka moški muž, pupem. Ja, ej. Davljenci, ja? Irka Doko. Dona, hvala, hvala. Hvala. Veste, kaj bomo kar vse najboljše, kaj ne znamo druga zdaj. Vse najboljše za vas, vse najboljše, dragi slavljenci, vse najboljše za te. Lahko bi pa tu slavko posebej, ne?